slovenske sezone, ste nabrušeni? Smo, ja. Nabrušeni, nabiti vse, kar spada za to pripravljenost na tekmo. Vemo, da pač za ta Eurokup malo teži. Dobili smo tudi, hvala Bogu, ugodno skupino, ker smo bili pač tretji na koncu. Če ne bi se spet v Rusijo vozil, pa imel toliko časa za pripravo na tekmo, ampak vsejen. Prva tekma je Bros Basket. Basket vemo, da igraja ful dober napad. Eden najboljših, če je najboljša ekipa celo na svetu. Kakor sem slišal od enega pomočnikov, da igraja dober napad. Žoga gre, včeraj smo gledali scouting, ki je en fenomenalen napad, tako da mislim, da bomo mogli res maksimalno potruditi v obrambi, probati sekati njihove akcije in z enim skokom in s tem njihovimi kontranapadi jim ustaviti to. In na koncu upam, da bomo zmagali tekmo. Tako da vemo, da nam to še ta Eurokup otežuje situacijo zaradi NLB-ja. NLB nam je vse primarni cilj, ampak vse nam kraj je tukaj je. Mi moramo iti vsako posebej tekmo, iti tekmo po tekmo, ni časa za pripravo, ampak to, kar se pripravimo, se moramo pripraviti maksimalno. Tako da, kot si rekel, vsi nestrpno čakamo na tekmo. V ekipi več čas nekdo manjka, pa se vključuje in tako naprej, recimo, kako kot ekipa se zdaj počutite, se dvigujete? Ja, res je, nismo bili skozi v popolni postavi, ampak zdaj, kakor vem, je nam manjka samo en igralec, tako da prej nam jih je manjka po dva ali pa celo trije, tako da ampak nijem ok, unga ka ni, brez njega moramo igrati. Vse en je on tukaj prisoten na treningih, tako da vzdušje se ne spreminja. Bo pa pač en drugih mladih igralcev v predložnosti in probil zamenjati njegovo vlogo, a pa celo še izboljšati, tako da ne gledamo na to. Jaz sem upam, da si bo Luka vzel dosti časa, da se pač dobro pripravil, ker ko se vrne, ve, da ga čaka težka naloga. Mora ostati zdrav, če počnemo skupaj usvajati in prijeti do iz tega cilje. Kar pa vemo, da so zmagi, tako da to je to.